Z raziskavami kemije flora pod visokimi tlaki preizkušamo omejitve oksidacijskih stanj periodnega sistema. V žive organizme vgrajujemo laserje iz biokompatibilnih in organskih snovi. V ospredju naših raziskav je element flor, ki ga zaradi izjemne reaktivnosti imenujemo tudi tiger periodnega sistema. Eksperimente izvajamo po tlaki, ki do 100.000-krat presegajo atmosferski tlak. To nam bo omogočilo preverjanje trenutno veljavnih omejitev v kemiji ter upam, vodilo do odkritij, ki bodo razširila in vplivala na naše razumevanje periodnega sistema elementov. Raziskujem v okviru evropskega projekta ERC za mlajše raziskovalce. Kot prvi smo uspeli v celico in v podkožje vgraditi laser. Nove metode nekontaktne diagnostike, slikanja skozi tkivo in proučevanje procesov znotraj celic ima velik potencial pri študiju normalnega delovanja živih organizmov in bolezni. Za naš obstoj je odgovoren zlom simetrije v zgodnjem vesolju. Raziskujem optična vezja, ki delujejo izključno na svetlobo. Raziskujemo kvantne fazne prehode v realnem času. Med drugim raziskujem v okviru prestižnega projekta Evropskega raziskovalnega sveta za uveljavljene raziskovalce. Prepričan sem, da je bazična znanost bistvo vsega človeškega. Naši računalniki že več kot pol stoletja delujejo izključno na elektriko in pri tem porabijo ogromne količine energije. V okviru svojega ERC projekta raziskujem logična vezja, ki bodo delovala izključno s pomočjo svetlobe in bodo narejena iz tekočih kristalov in tekočin. Nekaj takega lahko vidite v filmu Avatar režiserja Jamesa Camerona. Moje raziskave v okviru projekta ERC za uveljavljene raziskovalce so pripeljale do odkritja več novih pojavov, med njimi tudi učinkovitega in ultrahitrega spominskega elementa. Uresničitev koncepta in patentne prijave so sledili s pomočjo nadaljnjega projekta ERC za preverbo koncepta. To nam je uspelo s pomočjo našega Centra za prenos tehnologij in inovacij. Inštitutovci se ne domišljamo, da vemo vse. Nova odkritja in spoznanja odpirajo vedno nove razsežnosti naše nevednosti. Tudi narava človeštvu daje vedno resneje vedeti, da mu s prevzetnostjo in samozadostnostjo v njej ni prostora. Izzive, ki so pred nami, je treba prepoznati, jih priznati in reševati. Toliko jih je, da vir za napajanje domišljije in zvedavosti naših raziskovalk in raziskovalcev ne bo nikoli presahnil.